Bivak pod kepo. Ima dve ležišči. Evo. In potem ima noter še mizico. In še eno mizico in nekaj sveč. Dve ležišči sta. Teoretično bi lahko tudi trije spali. Zdaj ga pa pokažem še malo bolj oddelač. Evo ga. Do sem se pride lahko iz Avstrije ali pa iz Belce. S tem, da če se gre iz Belce, je na cesti rampa, tako da se ne da pripeljati čist do bivaka. Ampak je treba avto pustiti že niže dol in prideti peš iz višine 1000 metrov. Približno.